Dobro jutro! A čo mal vlogat? Pa dejmo. Danes je četrtek, ampak neobičajen četrtek. Danes grem jaz namreč v tovarno sladoleda. V bistvu grem Nežo in Carmen, ki imata sanski job in delata v tovarni sladoleda. Izdelujeta la popsike. To sta tisti dve baby, ki delata sladoled čist z naravnih sestavin. In ti ga lahko probaš v vseh Intersparih po Sloveniji. Zato, ker la popsike so del projekta Štarte Slovenija. In dobra novica je, da v bistvu do nadaljnega ga lahko poskusaš tam, v Intersparu. Tvojem najbližjem. Yes! Čez pol ure moram biti v Šenčurju, tako da frizura, čaj in let's go. Vas povzamem s tabo. Valjda. Gremo. Ok, prišli smo v Šenčur. Gremo v tovarno sladoleda. Je ful svešna pozicija, da jaz počepimo. Moment sta Neža pa Carmen. Povejta mi, koliko la popsik pojesta med tem, ko jih ustvarjata. Skoro vse. Zdaj pa najboljš, da zdiham rokave. Jaz bi danes malo pomagala. Pa pokazala v bistvu, kako se naredi sladoled. Tako. Tako da gremo te oblečiti. Aha, snemamo. Ok, oblečila bom torej uniforma. Od tega sta vidve oblečene. Tako. Zdaj bo. Čakaj pa, če to meni prav. Oh my god. A ja še, oh my god. Pa tole si boš natakna na čive. Modni kritiki, upam, da ste zadovoljni, če pa niste, pa prosim, don't comment, prav. Ne zdaj tukaj delati screenshotov, pa pol, da nastane kak meme, ne? Punce. Dobro, ta del sem razkrudala, mislim. To je to. Mi te malo normo. Žlica medu. Vse to za en sladoled. Ne čist do vrha. Ne čist, ok. Stop. Hashtag goals, ne, mislim, tri mušketirke z la popsikami, to je zdaj okus pomaranča, zdaj dejansko vem, koliko enega truda je v tem sladoledu in zdaj bo še slajši, tako da, čim, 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 čim. V gužvi sem, petek je, že zdaj je gužva, čeprav je ura ena, peljem se na njegov obraza k moji Jerneji. Moja koža je, čeprav tukaj se zdaj ne vidi, ker Huawei da malo beauty filter, ampak moja koža je v slabem stanju, kot da bi en gres posul čez njo. Tako da, rabim njene roke, nego. Je pa stvar v tem, da ne vem, a mi bo naredila pa možno tudi da kemični peeling. Česar se pa ne veselim, tako da, bomo videli. Oj, dobar dan. No, zdaj se pa vidi ta moj gres. Ok, kar peče. Zdaj pa ne moram več snimati, zdaj moram iti pa mahat. Čau. Dobro jutro. Zjutraj sem se zbudila, ker je neki počel ob mojo šipo v spalanci in tale little guy je preletel samle gor. Bila sva že pri veterinarju, ker sem ga šla pokazati, ker dejansko ni mogel nič, je bil čist bogej in ni letel. Zdaj se mi zdi pa sam ekstra prestrašen. Kar počivi. Nedelja je in Kristjan bo prišel na kosilo. Make-up naredimo en update moje kože. V petek sem bila na kemičnem peelingu. Cel občutek na koži je, kot da se je naredila ena taka
skorja na njej. Ful me zateguje, suha koža, kar nikoli v življenju nisem imela do zdaj, mislim, suhe kože nikoli. Vedno je bila moja koža mešano mastna, ampak ja, zdaj je taka, ko ena prevleka, ko da se bo zdaj odluščila. Na enih delih v bistvu se je že začela luščati. Drugih večjih posebnosti pa ni, torej glede na to, da me vse zdaj tako zateguje, si predstavljam, da se bo zdaj cela odluščila, tako kot te mečkani koščki. Da se bo koža cela odluščila, vam seveda pokažem in ravno tako ti pokažem rezultat, kako bo potem po parih dneh, ko bo koža prišla k sebi, ko bo lepa, upam, da bo lepa. Zdaj sva z Jernejo delali malo močnejši kemični piling, ki dela na teksturi. Hotla sem se v bistvu primarno znebiti tega gresastega videza kože, tako da upam, da s tem kemičnim pilingom dosežem to in da bo rezultat na koncu viden in očiten. Odletel je, a je odletel? Ja, odletel je, oh my god. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. S Kristjanom sva zdaj v kinodvorani. Vsak hip se bo začela prva oddaja Štartaj Slovenija. Naše punce Carmen in Neža sta malo živčne, ampak ne rabita biti zaradi tega, ker delata bolane sladolede. Srečali smo pa čist random še mojega sodelavca z antene in pa njego. Ja, Alen, to si ti. In pa njegovo drago. Ano. No, zdaj bomo pa začeli, tako da vsi že večerjamo in pri večeri ne moti ljudi, ali kaj? Sem Matija Goljar in to je Štartaj Slovenija. Aha. Pa se je začel. Tist, kar sem vam prej pokazala, je bilo ob 4. Tole zdaj je ura 8, torej 4 ure kasnej. Začela sem se dobesedno majt, luščati. Tako da, to je dober znak, piling je začel delovati. To pomeni, da bo jutri še slabš, pa upam, da bo šlo na boljš. In da je spodi lepa, nova, prerojena koža. Oh my god, danes nisem nič lepa afna. Nič kaj lepa afna. Javljam se tretji dan po kemičnem pilingu, danes je ponedeljek, v petek sem ga naredila. Moja koža je katastrofa, ampak res katastrofa. Cela se majam, luščam na polno, dala sem si sončno kremo čez in zdaj izgledam tako kot en bolnik. Po mojem skromnem mnenju, ampak dejansko me gor drži misel, da bo potem boljš, da bo koža prenovljena, bolj sijoča, bolj gladka in da bo sama tekstura res že na uč opazna. Bonitete kemičnega pilinga, zakaj in vse podrobnosti o samem procesu, ne bom še enkrat ponavljala, ampak bom sem le dala moj star video ali pa sem na eno od teh strani. In to je to, zdaj grem pa k mami na kosilo. Po mojem se me bo strašila, lastne hčirke, bo rekla, o, kdo si pa ti? Ne, to ne bo rekla, ampak bo definitivno zgrožena. Kaj si delaš, lepo dekle, kaj si delaš? Ste videli. In guapo, kjer vkus imaš? Kaj je? Meta. Aha, kaj pa še zraven? Neki. Neki. A je dobar? Najboljši. Lekaj spodi meta dejansko. Reč hiter lapopsi trikrat. Lapopsi, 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 lapopsi. Lepsi, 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 lepsi. Hvala. Alora, danes bo na meniju za kosilo jota. V bistvu tudi jutr, pa tudi za večerjo, ker se mi naredila cel lanc. Ampak obožujem joto. Dobra, ne? Ka dobra? A si jo ti že kdaj probil skuhat? Ne. Ja, res skrbi. Sam dobra. Pa ne v redu. Mulc. Okej, v shopping moram po par stvari. Nimam nobenih jesenskih džinsik. Vse so poletne, tanke, raztrgane in mezebe v njih. Tako da rabim nove džinsike, ker grem naslednji teden v London in potem takoj zatem v Berlin. Rabim malo obnoviti svojo garderobo, zato da bom cool v Londonu. In ja, danes delam prvič make-up po
zdaj kaj, 4 dneh. Sam še tale del se mora odluščati in pa na tej strani tale del. In ostalo je kar ok. Veliko boljš, kot je bilo, definitivno. That's it, voila. Gremo shopping. A je v redu kadar? Ok. Danes je naslednji dan, oziroma v vlogu, ko ga gledate, je dan po shopping dnevu. Spomnila sem se v bistvu, da sem prišla domov in očitno sem bila toliko paf in utrujena, da sem pozabila pokazati, kaj sem kupila. Torej, prvič, ne maram shoppinga, včer sem bila po dolgem času, 4 ure v BTC-ju, in to je pol šihta, to je pol službe. Namatrala sem se, ampak sem najdela res ful enih cute stvari, tako da v bistvu sem počrta ful zadovoljna. Kje začnemo? Noč, dajmo začeti pri puloverjih. Kupila sem 2 puloverja iz H&M-a. Prvi je burgundy puloverček, visokovratnik, mal pokropen, ne kažeš popka, ampak se odreže pod popkom. Ful tak cute rebrast ozorček in pa lepa burgundy vijolčna, vinsko-vijolčna barva. Love it, ful mehak. Še en puloverček in sicer noro mehak. V bistvu, ne vem, če sem sploh že kdaj imela na sebi toliko mehko stvar, kot je ta pulover. V bistvu pride kratko malo seksi, zaradi tega, ker ima malo odprta ramena, če veš, kaj mislim. In tudi ta je malo krajši, torej konča se pod popkom. Ful mehak, sem že povedala. In se ga veselim nositi. Zarine črne elegantne hlače so next, zaradi tega širokega pasu pridejo tako malo španskim vibom, oziroma ful so seksi, po domač povedan. Ta pas močno stisne v pasu, kar pomeni zožen pas, seksi pas. I love it. Iz Zare sem kupila še te džinsike, ki jih imam trenutno na sebi. Vse v bistvu džinsike, mislim, v moje omari so Zarine, ker noro dobro stojijo na Riti, yes. Te so ne presvetle, ne pretemne, neki vmes bi rekla. Spredi so mal krajše, kakor nasedam osmin, zadi pa mal daljše. Zato se mi je zdel cool dodatek. Pod video bom postila, za kakšen model hlač gre, tako da si jih lahko tudi sama prečekiraš, če so ti seveda všeč. Ni za kaj. Naslednji postanek je bil v trgovini Parfois, kupila sem 3 torbice. Vsakič, ko se zamenja sezona, sem malo v šoku, sploh iz poletja, ker nosim same rozaste torbice, oziroma oranžne, svetlordeče, rozaste. Tako da sem šla na pohod za torbicami, ki izgledajo in kričijo jesen. Ki izgledajo kot jesen. Prva je moja najljubša, velvet rumena, ful enih predalov ima. 1, 2, pa še tle en, pa tle en, pa tle en. Ful enih predalov. Ne vem, kako ženska kaj, a če tle en. Ne vem, kako bom najdla kaj v tej torbici, ampak me sploh ne zanima, ker je noro seksi in zelo jesenska. Love it. Sem pa dejansko že nosila dan in jo imam že napolnjeno. Gre za torbico iz blaga. Tako kot nekaj naštrikano, nakvačkano, neki. In potem čez svetleč burgundy dodatek in tudi paščki. In všeč mi je, ker se usede na bok in lahko sam odpreš in vzameš stvari ven. Ja, cute. Love it! In še ena torbica, večerna, burgundy, mehna, zlato ketanco. Pride kar zelo, se vsede zelo nizko, pod bok. V bistvu sem si kar dala duška, ne. Ampak nisem končala tle, kupila sem si v Dajhmanu čist bolane čevle, ampak res čist, of. V bistvu so, čakaj, da vam pokažem nekaj prej, to so čevli za date night, to so čevli za hello, Anže, kdaj me misliš pelat na lepš?
ker nismo ready. Ful modern dizajn čevlja na špico, velvet, črni in potem s to broško na sredini. Vidim zdaj mojo mami, kako kriči na drugi strani ekrana, ker jih hoče imeti tudi ona. Posodam, mami. Posodam. In to je vse. Zdaj pa, to je vse za mene. In mislim, da je to zelo egoistično, da jaz zdaj tukaj kažem, kaj sem kupila sebi. Ampak nič bat, zaradi tega, ker čas je za giveaway, tako da prinesem nagrade za vas. Čakajte. Nagrade sem razdelila v tri skupine. To je prva skupina in pa druga skupina, tretja skupina. Ok? Imamo tri skupince darilc. Vse to je za vas, oziroma vsi lahko sodelujete, povem kako čez minuto, najprej vam pokažem, kaj vse je v giveawayu. Giveaway je zato, ker smo dosegli pred kratkim 40 tisoč naročnikov in naročnic na kanal, tako da to je en moj hvala nazaj, vam, a prav. V prvem paketu, največjem paketu, je Zeko, flaška za vodo, portable takeaway steklenička za vodo. In zaradi lahkega stekla jo lahko prinašaš cel dan sabo, kamorkoli greš, športat ali pa službo ali pa šolo. Zelo koristna in uporabna stvar. Naslednja stvar so izdelki iz kolekcije, iz šolske kolekcije Acne Guncam. In sicer rokovnik, set pisal in pa puščica. Ok? Micelarna vodica od Niveje, Black Micelar. Mini set za lase od Moroccan Oila, vsebuje šampon, balzam in pa mist. Kolorista barva za lase. Cel komplet nove linije od Nuxa Aqua Bela za vašo kožo. Tole je poslal Slow Watch in sicer Clues uhančke. So zelo taki miniaturni in zelo za vsak dan, ker so tako majhni, jih ne bo, mislim, da kamerca hotla izostriti, tako da bom dala sliko sem, v kot. Ok, potem imamo malo make-upa od Trendy Dapa, znamko, kaj najdeš v DM-u, in sicer tekočo podlago, kremno šminko v rozastem odtenku in pa super maskaro. Ta maskara je v bistvu ena mojih najljubših drugerijskih maskar in pa še en suhi šampon. To je v prvem paketu. Ok, to je v prvem paketu, poglejmo drugi paket, zelo hiter. V tem drugem dobiš od Zekota prenosno stekleničko za kavo oziroma čaj. Tudi tukaj imamo dve stvari iz šolske kolekcije, set pisal in pa rokovnik. Eno lušno toaletno mini torbico za v torbico. Kolorista od L'Oreala barvo za lase. Od znamke, ki jo jaz uporabljam za svojo kožo, Dermaceutic, njihov anti-age serum. Smashboxova rdeča šminka v odtenku Legendary. Paket ličil Trendy Dab. Tudi v tem paketu so uhančki od Kluza. Šampon, ki ga jaz uporabljam od Sobrine, Hidrolinija. Sobrine Professional. Nivea No Deodorant Black and White Invisible. In pa suhi šampon. Ok, tretji paket, ista zgodba, Zeko za kavo in čaj. Potem dva Nivea izdelka, deodorant in pa lotion. Puščico in set pisal Acne Guncam. Potovalni robčki od Niveje, Black Micelar. Plus uhančki, zate. Trendy Dab ličila. In pa še tole mini olje od Moroccan Oila. Ok, in dajmo zdaj zaključiti ta vlog, da ne bo predolg. Upam, da si uživala v živu v vlogu. Vem, da me gledate tudi fantje, tako da upravičujem se vsakeč znova vnaprej, ko bom rekla samo živjo punce. Hvala, ki gledate, hvala, ki spremljate. Vem, da imate rajš vloge, fantje. Tako da, dobra novica je, da zdaj grem v London, v ponedeljek in se vrnem nazaj z novim vlogom iz Londona. Do takrat pa ti sodeluj v tem ogromnem giveawayu. Tri nagrade imamo, vse, kar moraš narediti, je, da komentiraš ta video in pa, da si naročen na moj kanal. In that's it. In v naslednjem vlogu iz Londona bom objavila vse tri zmagovalce in lahko so tudi fantje. Zdaj pa mislim, da je res čas, da končam. Aha, naredim še en hiter check-up kože. V bistvu se še nič čisto odluščila, sicer je precej boljš. Tale temna lisa se mora še odluščiti. Potem tukaj le je še en mini delček. Ampak nasplošno, kar sem do zdaj opazila, je, da se koža manj svet in pa, da so moje pore na tem predelu ožje. Prehiter je sicer karkoli zagovor, zaradi tega, ker po kemičnem pilingu koža rabi nekje 28 dni, da se ujame nazaj in da v bistvu se pokaže, v kakšnem stanju je tokrat. Tako da
To je to, upam, da, kot rečeno, da je bilo vredno. 3-4 dni nisem bila za nikamor in je bilo res grozen. Mami se me sicer ni ustrašila, ampak vse je bilo. Kako mi zazdržati. To je to, dragi moji in drage moje. Uživajte, gledamo se v naslednjem vlogu iz Londona. Lučke, čau!